Zdravo, tukaj je Valentin. Danes bom govoril o seksu kot načinu za reševanje konfliktov. Torej, spolni odnos je nekaj, kar mnogi uporabljajo za to, da se med sabo pobotajo. Se recimo naprej sprejo med sabo, so živčni in potem po seksu se obe dve osebi počutita nekako pomirjeni, povezani. Druga varianta uporabe te metode pa je seveda z drugim partnerjem, z skokom čez plot. Torej, če v nekem odnosu oseba ni zadovoljna, potem išče partnerja izven tega partnerskega odnosa, da bi spet skozi spolni odnos se doživelo neko notranjo umiritev. Spolnost, kot jo prakticiramo ljudje, je precej drugačna, kot pa jo prakticirajo druga živa bitja, živali. Kajti živali v glavnem se odločajo za spolni odnos takrat, ko želijo svoje nasledstvo, ko želijo nadaljevati vrsto in si ustvariti potomce. Ljudje pa smo glede tega bistveno različni v tem smislu, da seksamo bistveno bolj pogosto in to predvsem za voljo neke energijske, čustvene potešitve. Da doživimo nek občutek, neko čustvo, neko notranjo energijo. Zakaj je tako? Potrebno je razumeti, da imamo ljudje bistveno drugačno zgodovino nastanka in evolucije kot živali. Mi nismo nastali tako, kot še vedno učijo v šoli po teoriji evolucije, kot jo je utemeljil Darwin. Ampak pustimo zdaj te stvari, o tem sem že govoril v prejšnjih videoposnetkih, ki si jih lahko gledate. Tukaj bi se bolj osredotočil na to, ali je spolni odnos dejansko nekaj, kar lahko reši probleme v posameznikovem življenju. Stvar je v tem, da energije, ki jih doživljamo skozi spolni odnos, so izmenjava umsko-zavestnega sistema med obema partnerjema in skozi takšno energijsko umsko spolnost v bistvu oba dva stopita v spolni odnos z nekim pričakovanjem v smislu ne želim, da bi se spremenil, pusti me takega, kot sem in tudi jaz bom pustil tebe takšnega, kot si. Gre za evolucijo umsko-zavestnega sistema, kjer na nezavedni ravni naš um samega sebe nadgradi, da je še bolj zmožen proizvajati neke misli, ki nas bodo še naprej v prihodnosti držale v konfliktu.
v odnosu lahko konfliktne situacije rešimo trajnostno in dejansko le skozi ozaveščanje vzrokov in posledic in prevzemanja polne odgovornosti za pretekla dejanja. Energije, občutki, čustva pa nam dajejo iluzijo, da smo doživeli nek napredek, da je sedaj vse v redu, kljub temu, da dejansko sebe nismo prav nič spremenili oziroma nismo spremenili svojih miselnih in vedenjskih vzorcev. Bolj je priporočljivo, da če imata partnerja med sabo nek konflikt, da ga skušata odpraviti z uporabo odkritega pogovora. Kajti konflikti so v glavnem posledica nepripravljenosti na odprtost in na iskrenost. V trenutku, ko začnemo v sebi stvari potiskati pod preprogo, ko se začnemo bati, ko začnemo stvari si domišljati, brez da bi jih jasno in na glas komunicirali, takrat začnemo čutiti notranji nemir. In nobena oblika spolnega odnosa nam ta notranji nemir ne more resnično in trajno odvzeti oziroma rešiti. Pomembno je, da komuniciramo, da se pogovarjamo, da je ta pogovor čim bolj iskren, da si nečesar ne skrivamo. Potem pa tudi spolni odnos, da ni neka energetska potešitev, temveč, da se mu predajamo z čim večjim zavedanjem čutenja fizičnega stika. Več o tem pa je bilo tudi že povedanega v mojih prejšnjih videoposnetkih. Kdor bi želel bolje razumeti, kaj se dogaja skozi spolni odnos, mu priporočam poslušanje audio izobraževalne serije v angleškem jeziku z naslovom What is sex? Ter tudi audio serije z imenom Shocking Secrets of Masturbation. Na voljo so tudi spletni tečaji, uvodni brezplačni tečaj z imenom DIP Lite, ki ga lahko vsak opravi v roku 6 mesecev in človeka nauči postopka učinkovitega ozaveščanja in preobražanja lastnih miselnih in vedenjskih vzorcev. Za tiste, ki so v partnerskem odnosu, pa je na voljo spletni tečaj z imenom Agreements Redefining Relationships. V odnosih je torej pomembno, da stvari čim bolj počnemo na ozaveščen način, da je vse na osnovi vzajemnega dogovora, še najbolje, če je ta dogovor pismen. Povezave
Do vseh teh virov informacij lahko najdete v opisu tega videoposnetka. Vsak pa lahko seveda tudi glede tega kontaktira mene osebno pod imenom Valentin Rozman. Sem na voljo na Facebooku in na spletu. Hvala lepa za posluh in nasvidenje.